Pokrovitelj oddaje Občina Zagorje ob Savi. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Morda niste vedeli. Tokrat se bomo pogovarjali z Markom Glavačem. Dobro pozna zgodovino nekaterih hiš v Zagorju, pa tudi nekaterih družin. Govorili bomo o Weinbergerjevi hiši, o primeru, kako se lahko hiša lepo prenovi, in o tem Balcerjevem mlinu zadaj za mano, hiši, ki propada. Gospod Marko, stojiva pred lepo obnovljeno Weinbergerjevo hišo. Nekaj hiš v Zagorju ni obnovljenih, ta pa je. Kaj poznate o zgodovini te hiše? Koliko vam je znano, tudi o družini Weinberger? Ja, na kratko bom povedal, ker dejansko mogli to imeti v zgodovini Zagorja opisan, posamezne zadeve, imamo sam prvi del zgodovine Zagorja, je napisal Janko Rožen, vendar ta zgodovina Zagorja je dejansko vsebuje samo zemljiško-knjižne izpiske, drugi del pa ni bil narejen, ker so v navzkriž prišli z našimi občinskimi možmi, pa tudi sam Rožen ni bil že v stanju tega vsega speljati. Je pa imel v rokopisu narejen drugi del zgodovine, ker je podrobno opisan Zagorje z okolico, vendar on je delal vse zapiske, vse, kar je pisal v muzeju Celje. In tam je nastala enega leta, mislim, da v letu 85, nekaj tasga, so imeli eno poplavo in oni jemo to v kletnih prostorih in je vse zalili. In v tistega dejansko ni ostalo nič, to je povedala njegova sestra, ki je že, jaz sem bil pri njej po smrti, nisem vedel, da je umrl, vendar ni ostalo tega nič. Povedala je pa, da ni nič pisal v domačem okolju, ampak samo v muzeju, kar se zgodovine tiče. No, kar se pa konkretno te Weinbergerjeve hiše tiče, gor na portalu ima 1776-letnico in to je rodovina Weinbergerjev, zelo znamenita družina. Posestnik je bil apnenčar, mlinar, njegova, mislim, rodovina je bila tudi revolucionarna pred vojno. Mirko Weinberger, na primer, je bil predvojni revolucionar, ki je bil v Zasavju sekretar dolga leta, potem je šel na izobraževanje v Rusijo, zatem 18. oziroma 1943 je pa zginila za njim vsaka sled, ker je v tisti leninski šoli so ga potem stalinisti, bi rekel, stalinisti so ga zaprli in za njim je bila se vsaka sled. Tako da je v Rusiji umrl. Je pa dejansko rodovina, njegova mat pa oče sta to posestvo, bi rekel, ne mogla, ampak zaželeno je bilo, da jo dajo v last oziroma posest proti minimalni odkupnini takrat občini Zagorje. In tako je ta rodovina, bi rekel, se izselila iz Zagorja. Kaj pa je bilo vse v tej hiši? To je bila obična, bi rekel, mestna hiša. Vrhnji del je bil stanovanjski del, pa gor zgori, od spodaj so imeli pa kuhinjo pa delovne prostore. Drugače je bila to kmečka družina, zelo napredna. In se pravim, kot so 65. leta so je ta primopredaja naredila, tudi so obnovili ta potem vrt, likvidirali vse drevored in zaradi tega je Weinberger tudi, mislim, začel grimati in je po parih letih je tudi
zbolel in umrl. Imel je pa hčerko pa sina, ta dva sta se pa izselila iz Zagorja. Pavle je šel v Novo mesto, sestra Marija pa v Ljubljano. In tako da je ta hiša ostala dejansko last občine Zagorje. Prvo je noter, Zveza borcev je uredila muzej, NOB, v parku tam zunaj so pa leta 1965 pa so ta prvi naredili spomenik revolucije, ki ga je naredil Stojan Batič, in alejo predvojnih revolucionarjev do prstnih kipov so še danes videni, sicer je to obnovljen. Pred 3 leti so dobro revitalizirali ta območje od občine Sokolskega doma, Vile Rosa in tle do zdravstvenega doma, okolico Delavskega doma. Obnovili so vodovod, odvodnavanje, elektriko, skratka revitalizirali so kompletno okolje in danes imamo dnevno sobo Zagorja na obnovljeni ploščadi. In tudi sama hiša je dobila kar novo vsebino. Veliko so v tej hiši razstave, je pa tudi stalna razstava oziroma soba opernega pevca Latka Korošca, kaj ne? Ja, kdo sodeluje v tej hiši, so tukaj glasna deska oziroma panoji. Ja, dejansko tukaj je galerija Medija, ki se je preselila iz prostorov Nove pošte, ker niso bili naši prostori, in tukaj se otvarjajo razstave, poročna dvorana, od spodaj je Weinberg oziroma Koroščeva soba spominska, pa tudi naše likovno društvo Dom ima svoje likovne prostore, atelje. Vsekakor je ta hiša dokaz, da bi se lahko marsikatera hiša, ne samo v Zagorju, tudi v Sloveniji ohranila, če bi se našlo soglasje tako med lastniki, kot tudi potem med upravljavci. No, dejansko je res to. Za to hišo je bil posluh širši, ker da se je to obnovilo, vsa okolica Weinbergerjeve hiše so bila evropska sredstva, občinska sredstva in državna sredstva. In če imaš ti kapital od zadaj, lahko obnavljaš, ni problema. No. In tako je ta bajta dejansko zagorska hiša ponos, bi rekel, danes občini Zagorje. No in zdaj pa jaz predlagam, da greva pa do neke druge hiše, do Bajcerjevega mlina, ki pa zagotovo ni v ponos nas Zagorjanov, kaj ne? Dejansko je res. To je pravo nasprotje tega primera. Gospod Marko, zdaj sva že pred Bajcerjevim mlinom, ampak še prej nekaj besed o Mirku Weinbergerju. Nekaj ste o njem povedali, nekaj ste pa še na poti do sem povedali. Nekaj podatkov je kar dobro, da jih še enkrat ponovite. Ja, Mirko Weinberger je bil tudi občinski odbornik več mandatov. Do leta 1900, pa tudi po letu 1900. In poleg tega, da je bil občinski odbornik, je bil še gasilec, in to aktiven. Pri njegovem mlinu leta 1924 so krstili dejansko prvo brizgalno gasilsko v Zagorju. In botarca te brizgalke je bila žena Weinbergerja, Mirkota. Tako da ni pa edini Weinberger v Zagorski dolini. Ta je bil posestnik, imeli smo pa na Šveponi dejansko še enega Weinbergerja, pa nista bila nič v sorodu. On je bil veleposestnik, je mu tudi posla z apnom in apnencami, predvsem pa z gostilno in z gostinsko dejavnostjo. To je prvi v Zagorski dolini je delal kraharle pa šabeso. In imel je 3 hčerke, zadnja je umrla, ta Weinberger, on je bil Franc. Zadnja je umrla 74 leta v visoki starosti.
In še neka značilnost tega Weinbergerja, gostinca je bila, da je imel Bernardinca in to, bi rekel, 150 kg sigurno. In skozi jih je spremljal okrog hiše, vsi so se ga bali kot hudič križa dejansko. Pa je bil pohljeven kot muck. Dejansko, to je sam mimogrede, bi omenil. No. Zdaj pa lahko rečemo, da se pa bojimo teh ruševin, nekoč mogočne hiše Bajcarjevega mlina. Kaj pa o tej zgodovini te hiše veste? Ja, Bajcarjev mlin oziroma Bajcarjevina, to je pa pravo nasprotje Weinbergerjeve hiše. To je bila privat lastnina, dejansko na višku delovanja, bil je obrtnik, sam njegov oče Ivan. Ta hiša se je pa zgradila 1901. leta in bila je mogočna hiša. Tu se je odvijal ves vozni park, takrat je bila vprega, konjska vprega, so vozili v mlin, na žago in kovačnico imel. Je pa pred 1901. letom je to bil že mlin. In to se omenja v tistih zapisih Rožna v zgodovini Zagorja, kar je minimalno noter, omenja, da je ta mlin še iz grajskih časov. In to pa je, da je gambrška gospoda to financirala in ta je mu pa recesijo in potem je postal lastnik. Da omenim, ta mlin je prinesel tukaj denarja, da je napravil še žago, mislim za obratovanje žaganje hlodov in pa kovačnico, ker to, če je bila konjska vprega, so to potrebovali. In dejansko to je bil prvi obrtnik, ki je mu, bi rekel, na enem mestu oče njegov od Ivana, ne, tega zadnjega lastnika. To je bil prvi obrtnik, bi rekel, se obavil s kovaštvom, mlinarstvom in žagarstvom. Kdaj ste pa vi, recimo, se srečali s tem mlinom? S tem mlinom bom tudi pokazal en dokument. S tem mlinom sem se večkrat srečal, ker sem hodil v topliško šolo in v topliški šoli je učil zgodovino nas pokojni Šolin, ki je bil tudi sokol v bivši Jugoslaviji, stari Jugoslaviji, in on je učil nas zgodovino. In dejansko ta Šolinov učitelj, bi rekel, me nikdar v šolskem letu, 3 leta me je učil sam. V šolskem letu niti enkrat me ni vprašal zgodovine, ampak spraševal me je samo takrat, kadar katero od učencev ni vedel odgovoriti na vprašanja. In nisem se nikoli učil, sam bral sem dejansko. No in to mi je ostalo v spominu in velikokrat smo tlele gor v mlin šli tudi po moko, ne. Zaradi tega se spominjam kot mlad fant, osnovnošolec. Bi rekel, da pa kasneje sem pa večkrat spoznal Darkota, njegovega najmlajšega sina, ki se je po tej drči ponesrečil, ki je žagal drva oziroma podiral drevje in ga en drevo je na njega padel in ga je ubil. In skozi dol medijo je njegov trupel zdrsnil. Tako da je to žalostna zgodba. Je pa stvar še nekaj. Te rodovine se dejansko drži ena nesreča. Skozi. Naprimer, pred spovojni je 3 hčerke imel, pa sina, ne. 3 hčerke in ena, druga ni bila najstarejša. Druga po starosti Ivanka se je igrala v Mediji, not je bilo pa poln bomb pa take stvari in so tile sosednji otroci, 3 so bili, so se igrali in je bomba eksplodirala.
in en od sosedov gor na nasprotnem hribu je bil mrtev, en je bil hudo poškodovan. Najbolj elegantno bi rekel, sreča nesreč se je ne zgodila, da je imela samo oko poškodovan. Sam je bila pa slepa potem na oko. Sam doštudirala je pa za učiteljico in učila je likovni pouk v Litiji pa Šmartnem. To je to. Kar se tiče pa, bi rekel, medvojnega časa, on je skozi mlel moko, ker žago ni lesa, ni bilo že dela, dočim kovaštvo, furmani so tudi počasi zginili, ker je bila železnica tukaj, so zunaj strani vozili drva, pa moko, pa žito, pa hlode in ni bilo kšefta. Tako da je on po vojni je životaril in vendar kljub temu je zaprosil obrtno zbornico Zagorsko, da so ga sprejeli v zadrugo in leta 1951 je postal član zadruge Zagorske obrtnik. Obrtniki so imeli pač svojo zadrugo. In do leta, to je pa naprej pa še kar životaril. Tudi moka ni šla tako, naprimer, v denar, ker mlini so že propadli, vendar tudi tale, bi rekel, ta proga, bi rekel, vozna proga ni bila tukaj pomembna več, so drugje mleli moko pa tako naprej. Tako da mehne količine je mlel. Tako da je potem mlin dal po vojni nekako do 55. leta je še obrt, kakor toliko, bi rekel, prosperirala, delala, da je imel del, potem pa ni. Počasi je stagniral in borili so se za obstanek. Koliko je pa živelo tu družin? Je to samo Bajcarjeva družina živela? To je samo Bajcarjeva družina. Oče od njega je bil bivši lastnik in tolo hišo je postavil oče njegov. In dejansko on mu je poslal, vendar potem so krize nastale in je rapidno dol šlo vse skupaj, tako da je počasi začelo to propadati. Vendar kljub temu je izšolal vse svoje otroke. Bili so pa trije bratje, Bajcarji. Gor na sprotnem hribu je Vinko, je bil tapetnik, ta tret je bil pa Pepi, je bil pa elektroinženir in je šel že precej časa prej, pač v Ljubljani doštudiral elektrotehniko in potem inženir bil. Jaz se ga spominjam, ki je k nam v varnost hodil kot inšpektor, elektroinšpektor, pregledovati, preizkušati elektromotorje. Prej ste dejali, da boste pokazali en dokument. Za kakšen dokument gre? Ja, iz mladosti bom rekel, da sem prišel prost v imenu zagorskega župnika, me naprosil, ker sem jaz pač gorjemu veze s tem gospodom Smrkolom in mi je napisal dopis, spremni list, da sem ga nesel Bajcarju in gor je v pisni obliki zaprosil Bajcarja, če bi mu posodil oziroma dal 10 kil moke. To je bilo že po vojni? To je bilo že 63. leta. In mu je dal? In mu je dal in jaz sem mu na hrbtniku nesel gor v Faraž. Tako da to je ena taka dogodivščina, bi rekel. Sem spoznal pobliže možakarja, bil je zanimiv, pa tudi težk po svoje. Kako to po vašem, če smo prej lahko govorili, da so se nekako dogovorili za prenovo Weinbergerjeve hiše, da pa tu nekako še do danes ni uspela prenova te kar pomembne hiše za Zagorje? Ja, lahko bi rekel, da je to sklop naključij. Pač tista prva nesreča, ki je bila z Ivanko, potem šolanje je bilo, od
otroci so šolo hodili, to ni bilo malo denarja, ker dejansko osnovno šolo so v topliški šoli naredili, potem so se pa šolali zunaj. Ampak stvar je v tem, da so hčerke so se izšolale in nobena ni doma ostala. Ne. To se pravi, so že trije potomci odpadli. Ostal je samo še Darko oziroma Martin, ta je bil pa električar in celo moj vajenec v Sicu, še takrat, ko smo se učili, je bil priden fant, zelo priden in njemu je oče hotel prepustiti to kmetijo oziroma imovino vso, je bil priden fant in ta nesreča je bila usodna za njega, da je vse propadlo to. In zdaj od sorodnikov ni noben interesa, da bi tle v Zagorju ostal, ker je dejansko to začelo propadati. To je pa ogromno denarja in noben njemu toliko denarja, da bi to zdržoval prvič, ker pa ni noben zdržoval, se je pa začel pač streha, tam pri mlinu, voda, poplave, not je voda vdrla. Predtem je pa še to bilo, še ta nesreča. Naprimer, Juvanov Oto, ki je bil mizar, tudi pokojni, je imel tukaj not, tle gor na vrhu je imel stanovanje, od spodaj v mlinu je imel pa delavnice. In to zgodnjih 80-ih letih je to zajel delavnico požar. In vse skupaj je to zgorelo, da ni bilo od mlina nič, žage še manj, nekaj že prej propadla, kovačnice pa tudi noben kovačev ni nobenega bilo tukaj. Tle pa bajta je bila pa dejansko, stanovanjska hiša je bila pa prazna in propadala. Sicer je bilo zaklejen to vse, zaprto, ampak počasi so pa ljudje začeli vdirati noter. In kaj menite, čisto ob koncu te oddaje, da bo tu kdaj prišlo do prenove ali bodo ostale samo ruševine, pa bo enkrat to zravnano zemljo? Močno dvomim, da bo kdaj prišlo do obnove te hiše, ker lastniki niso zainteresirani. Jaz konkretno sem te lastnike od Krasa pa Ljubljane iskal, telefone sicer imajo, pa noben se ne oglaša, ampak v Trbovljah je ena, bi rekel, daljna potomka, ko vzdržuje njihov grob. Dejansko to bo propadlo. Edino kinološko društvo ima noter svoje vaje, organizira, ker je zanimiv, posebno tisti predel ob Mediji, ki so prostori ruševine, pa tudi noter. Sam hiša kot taka je velbana, močna, sam gor na teh frčadih je pa že streha popustila in zamaka in bo to postavil. Ruševina, dejansko podirali se bo. Marko, hvala. Ampak še nekaj mogoče dejavnost od Bajcarja. Ni bil samo mlinar, pa žagar, kovač ni bil. So rudniški kovači delali pri njem. Bil je pa tudi ribič in to zelo agilen ribič, ker je imel od gorle odstop, pa dol do Weinbergerjeva mlina, je imel svoj rajon ribiški. On je nadzoroval ribi zarod, lovil ribe, tako da je zanimiv. Jaz sem takrat, ko sem bil pri njem, mi je pokazal eno tako ploščo, ki je imel gor klinkerje, vse te trnke za razne ribe, za sulce, za 100 čuda rib. Jaz še to videl nisem, ampak tiste je tudi šlo po vodo. Bilo pa je še ena varianta, da bi to oživeli mogoče. Pri nam v varnosti, ki sem jaz še delal v varnosti, smo imeli tudi probleme s proizvodnim programom. In smo hoteli tukaj tam pred mlinom zgraditi malo hidroelektrarno. In ta hidroelektrarna bi male
zmogljivosti bile, ampak mi bi delali te hidroelektrarne širše za proizvodnjo, vendar tudi tiste v vodo padli. Tako da je dejansko iz tega ni nič ratalo. No. Tako da je bo počasi vzel čas. Hvala. Po vozu bo čas. Tako, posneli smo še eno oddajo, morda niste vedeli, 10. po vrsti. Da lahko sploh snemamo, se v prvi vrsti zahvaljujemo občini Zagorje ob Savi ter tudi kozmetičnem salonu Petra Izlake in restavraciji in pizzeriji Naš hram Kisovec. Če boste to oddajo všečkali, jo delili, kaj komentirali na mojem Facebook profilu, boste lahko prišli do lepe nagrade. Do bona za manikuro, ki ga poklanja kozmetični salon Petra Izlake. Pa srečno!